Danes te peljem na tur naše nove pisarne. Ne, glej, se v bistvu nimamo novi pisarn. Naše stare pisarne smo samo malo spremenili. Malo smo menjali postavitev. Tukaj imamo zdaj našo novo skrito kamero, ker smo malo spremenili, kako potekajo osebni prevzemi. Pridi enkrat na osebni prevzem, pa boš videl. To pa je moja nova miza. Trenutno je še v procesu nastajanja, zato ker me nekaj časa ni bilo, zgleda malo bolj tak, ampak vse bo počasi. Na tej mizi pa je že delalo dosti ljudi, ampak trenutno pa tukaj dela Matic, kar pa lahko vidimo po vsem tem. Pa je brez obresti napis ostaja nedotaknjen, zdaj pa na del, ki smo ga dejansko spremenili. Prej tukaj nisi moral iti skozi, ampak si mogel iti okoli. Zdaj pa lahko greš tu skozi. Tukaj od zadaj je načeloma vse isto. Kako se ti zdi postavitev novih pisarn? Odlično. To je zdaj ponovem tini na miza. Tu zgoraj je še vedno kuhna. To je to, kaj se tiče naših novih pisarn. Komentirajte, kaj bi radi videli od nas, pa se vidimo.